Si želite družinsko hišo, 10 minut vožnje do centra Maribora? Ekskluzivno vam predstavljamo samostojno hišo v centru Hoč. Mirna, sončna lokacija, v objemu narave in hkrati neposredna bližina trgovine, pošte, šole, tale hiša vas bo prepričala. Grajena je klasično, z izolativno fasado, okna so PVC ter lesena z zunanjimi senčili. Hiša je zelo prostorna. Kuhinja in jedilnica sta povezani z dnevno sobo, z izhodom na balkon, 5 spalnic ter v pritličju med ostalim tudi garaža z delovnim kotičkom. Dodana je izolativna fasada, leta 2019 delno izvedena troslojna okna. Dodatno je parkiranje urejeno pod nadstreškom. Ne zamudite priložnosti in pokličite zdaj,